izni tudi na ta način nagovarjala, zato kako ste omenili, bom vesel, če boste prišli in tudi sicer vas vabim, da bi kjerkoli ste res radi sodelovali pri svetem bogoslužju in za tem služenjem pravzaprav odkrili tisto bistveno razsežnost našega človeškega življenja. Vedite, veliko krat se v nas pojavljajo raznovrstni dvomi, pa tudi neki notranji odpori, pa vendarle kakorkoli zamemo človek, ki je bitje, ki ima v sebi lepoto večnega in če v tej res konkretni razsežnosti ne raste, na nek način zgubla en najbolj žlahten pečat in zato vas vabim, kjerkoli ste, stopite v službo. Vse ni toliko odvisno od župnika, kakšno pridigo ima, tudi ni odvisno od tega, kako govori. Dovolj je, da samo pri sveti maši slišimo tiste velike besede, to je moje telo, to moja kri, da bi stopili v tisto najidealnejšo življenjsko pot ali poslanstvo, ki na nek način izpopolnjuje ali izpolni hrepenenje našega srca, pa tudi mnogih drugih, s katerimi smo na poti življenja.